smo jezdeci novih tehnologij, kritiki preživelih igorcev in prenašalci zgodb. Misel, besedilo, fotografija, gibljive slike, novica ne potrebuje embalaže, le pot do všesa. Poropan vsebine in humorja je infotainment zabloda. Vprašanje rumenega tiska je navidezno, obstaja le dostojnost in ne odpoved. Strah je orožje preplašenih, lepota v očeh občudovalca, novica v nogah prinašalca, resnica v rokah pripovedovalca. Argument kraljuje, pravica do popravka je sveta, kritična presoja ohranja razum. Opazovana se zgodba razkriva sama. Po kratkem aplavzu. In v zaključku formalnega dela prireditve so se vprašanja novinarjev pred odhodom na zakusko in druženje kar usula. God damn it. They know. Utegne pa Jelinčičeva domoljubna stranka postati tudi čevo slovenskih šolarstv. Tudi čtivo slovenskih šolarjev. Šolarstv. Na včerajšnji tiskovni konferenci predstavili najnovejši Citroenov Ami 8. V potočki Zijalki odkrili 2000 let staro okostje Citroenovega spačka. Nocoj intervju leta z varčnim C5. Avto rešil otroka iz požara. Dobar dan. Tole je naš Citroen C4, ki ga na vesti uporabljamo predvsem za relaksacijo, kajti znanje pa svoji gladki in mirni vožnji. Kadar sem v studiju sfukan, slabe volje ali deprimiran, se odpravim semle na grad, kjer smo od mestne občine Ljubljana odkupili kratek kos parkirišča. Sedem v Citroen C4, se popeljem nekaj metrov in takoj se počutim odlično, sveže in navdušeno. Citroen, kadar si sfukan. Strojanovi imajo novo bivališče. Morda bodo kmalu imeli tudi nov avto. Citroen ne bi bil slab. Jaz sem Jelka Strojan. Deča vas 25 in sem na, imam tu srbišče v Romejo in hočem poročim drugim Slovenci, da na to ležijo ali pa sedijo, ker tudi podiram to, da imajo drugi ljudi. Odgovoril pa je tudi na Denisovo vprašanje. Kakšna naj bi bila kazen za tistega, ki bo po volitvah izstopil iz leve koalicije?